Evo, život, le imam zdaj česen, ki ga moram sčistiti. Evo, tole je sčiščen nekako. Zdaj tiste dele so, ki se pa malo bolj tako kočljivih dam pa ole. Jaz pridelujem česen, ampak si grem blagovno menjavo. In jaz zamenjam, evo tale, moj česen zamenjam za ole. Zdaj sem ga kupil v Hoferju, ampak bi rajši imel enega primorskega. Tako da, v rodovni vrtičkarji delamo blagovno menjavo. Mi ne poslujemo z denarjem. Tako da priporočam, da se zedinimo v blagovni menjavi. Zato, ker bankirji vodijo svet. Z denarjem. Zdaj, jaz ne vem, kdo se je denar zmislil, ne. Vem pa, kdo vodi svet. Tiska ima tiskarno za denar tiskati. In te bankirji, če ste opazili, nič ne delajo, samo v pisarnah sedijo. In če greste pogledat njihove domove, imajo sanci prese pa angleško travco. Zdaj pa tako povedal. Tist, ki si nava sam svoje hrane predelal, ne bo preživel v Sloveniji. Zato, ker je v trgovini vsa hrana zastrupljena. Prijatelji. In jaz ne bom več kupoval v trgovini nič. Zato, ker je odzadej toliko enih strupov napisanih na njih. In itak delajo depopulacijo. In jaz že ne mislim umreti zaradi teh strupov, ki jih vi dajete v hrano. Ta svetovna banda. No, toliko, čestno, evo.